Quantum Verde lajša bolečino in oteklino pri vnetju v ustni votlini in žrelu. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Onitek zdravilni lak za zdravljenje zmernih do blagih glivičnih okužb nohtov. Brez piljenja, brez odstranjevanja laka. Onitek. Resne težave imajo lahko tudi enostavno rešitev. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte. Kar se tiče rezultatov obiska destinacije Miren Kras, lahko z veseljem povemo, da beležimo izjemne rezultate v preteklem letu, kar je 21% rast prihodov gostov, 11% rast nočitev. Med obiskovalci ponovno prevladujejo tujci, ki jih je že preko 70%, med njimi Nemci, Italijani, Avstrijci, Nizozemci, Hrvati, Čehi, Mačari, nekje sledimo po tej strukturi nacionalnega turizma. Pa ni pomnik braniteljem slovenske zemlje, ostaje eden najbolj obiskanih lokacij v regiji, letos kar 14.900 obiskovalcev in 28% rast primerjavi z lani. Kar nas dodatno veseli, da odpirajo vrata novi ponudniki nastanitev, v preteklem letu kar trije ponudniki butičnih lokacij. Odprli smo tudi novo postajališče za avtodome. Korak za korakom gradimo identiteto butične trajnostne destinacije. Na eni strani se to odraža v kakovosti, na drugi res v prepoznavnosti gostov, ki prihajajo, ki se res za trajnost odločajo vedno bolj premišljeno. Pomnik braniteljem slovenske zemlje lani prejel tudi priznanje Turistične zveze Slovenije za eno najlepših izletniških točk v državi, naravne destinacije, smer trajnostnega razvoja izredno obrestuje. Po treh letih smo ohranili zlati znak Slovenija Green, se petič zapored uvrstili med 100 najbolj trajnostnih destinacij na svetu in letos zelena praksa projekta Skupaj za Kras, ki je nastal po velikem požaru, se uvrstila med najboljše na svetu in na Berlinskem sejmu, no, da pričakujemo eno od treh lepih nagrad, ne vemo še katero. Torej, naša okoljsko odgovornost delovanja spodbujamo s projekti tudi na ravni lokalne skupnosti, izstopa tradicionalni poziv ob dnevu mrtvih 1. november brez plastike in tudi lepa praksa, ki jo negujemo skupaj z vsemi destinacijami v regiji, novoletne trajnostne dekoracije. V dobrem letu smo zbrali preko 300.000 € donacij za obnovo pogorišča in vzpostavlja se nova izobraževalna pohodniška pot, ki bo na ravni nekaj čez 100 km v 6 etapah povezala čezmejno 4 slovenske in 3 italijanske občine in otvoritev načrtujemo v februarju 2025 kot enega večjih dogodkov v okviru Evropske prestolnice kulture. In v tem segmentu bomo seveda v prihodnem letu intenzivno vključeni, tako da bodo tudi vsi naši letni projekti obarvani v čim večji meri čezmejno. Zdaj ne bom vsega naštevala, ker je tega veliko. Dobro obiskane tudi vse največje letne prireditve, s katerimi pač dopolnjujemo ponudbo Krasa. 1. maj pa je selo, praznik špargljev, vseslovensko zborovanje za mir. Velik poudarek na kulinariki, tako da poleg teh gojenih špargljev v dolini je vedno večji poudarek tudi na pridelavi, tudi na divjih špargljih, ki postajajo pomemben element sezonske kulinarike. Na teritoriju se intenzivno in lepo sodelujemo v projektu Geopark Kras-Karso, ki je na, po moje, dolgoročno najboljših naložb in priložnosti za razvoj teritorija. Tesno sodelujemo z potjo miru od Alp do Jadrana, ki je tudi pokriva celoten teritorij in je tudi eden najlepših tematskih pohodniških produktov v Evropi. Tesno smo povezani s Parkom vojaške zgodovine v Pivki. Lani je tudi eden boljših projektov te kolesarske poti Krasa s kar 10 trasami različnih zahtevnosti, ki povezuje tudi 7 najpomembnejših znamenitosti, med njimi seveda tudi pomnik miru na Cirju. In obeta se, no, to mislim, da je povedal že, ne, tudi ta projekt Interrega za nove kolesarske, za 7. kolesarsko traso, ne, na ravni Slovenije, ki bomo tudi vključeni. Projekti na razpisu MGRT, no, tudi občina, to, kar je bilo omenjeno tudi še strani predstavnice ministrstva, pridobljena sredstva za prvo fazo obnove zunanjosti pomnika, kar je izjemnega pomena.
In seveda nadaljujemo tudi z aktivnostmi iskanja virov za financiranje stalne razstave na Zahodnem robu. Vključeni smo še v projekte inovativnih protipožarnih modelov, celostne revitalizacije kmetij in projekt Kašteljerjev 3, kjer čakamo tudi odgovor. Tako, v Pomniku se na letnem nivoju odvija preko 50 dogodkov, preko 90 dogodkov, ne 50, kar je kar tako intenzivna dinamika, poleg vseh ostalih. Leto 2024 pa, kot omenjeno, Evropska prestolnica kulture, kjer bomo nekoliko bolj izpostavili to novo mednarodno turistično izobraževalno daljinsko pot, Zeleno srce Krasa, evropski projekt izobraževalnih inštitucij, osnovnih šol Leading Peace, kjer bo na Pomniku miru postavljena tudi kocka miru. Potem je velikega pomena dvodnevni dogodek Zvoki miru, ki ga izvajamo v mednarodnem partnerstvu z Kulturnim domom Nova Gorica, Prožetto muzika Udine, Turizem FBG, Fundacija Poti miru in Proloko Foljano Redipulja. Pomemben je pa tudi ta odpiranje kulturno-barvanih, oziroma te kulturno-barvane prireditve v okviru Art Circle ambasad, ki se širijo tudi na Kras. Tako da no, zadovoljni smo z rezultati, ki so zagotovo odraz dobrega sodelovanja na lokalni ravni, destinacijska organizacija za lokalno skupnost, vsemi deležniki, izredno pomemben segment vodnikov, dobrega meddestinacijskega sodelovanja in seveda odličnega sodelovanja tudi vertikalno vsemi podpornimi službami od STO-ja na delovanju ministrstva. In ja, pripričani smo, da je turizem branža prihodnosti, ki bo tudi z dodano vrednostjo digitalizacije na pravih segmentih močno prispevala k nadaljnjemu razvoju kakovosti. In bomo nekje tvorno prispevali k razvoju in prepoznavnosti Slovenije v mednarodnem prostoru. Tako da za prihodnje ostajamo usmerjeni v doseganje cilja nekaj več in veliko bolje, ki jih narekuje zmerno kvantitativno rast turistične ponudbe ob pospešeni rasti kakovosti in dodane vrednosti. In pri tem ostajajo v ospredju glavna vodila, ki so bila že tudi omenjena, trajnost, butičnost, digitalizacija in kakovost bivanja. Še to v okviru projekta programa Voden, s katerimi se obeležuje Mednarodni dan vodnikov, se bomo v nedeljo 25. februarja vključili v program Voden z odkrivanjem skritih simbolov Pomnika v arhitekturni dediščini dr. Darka Likarja. In pričakujemo, kot ponavadi, dober odziv in lepo udeležbo.